Kaj podražitev pomeni v praksi? Za štiričlansko gospodinjstvo s porabo pitne vode 16 kubičnih metrov se cena oskrbe s pitno vodo povečuje za dobre 3,4 evra na mesec, kar je nekoliko manj kot po decembrskem predlogu. Cena storitve povezana z greznicami in malimi komunalnimi čistilnimi napravami pa se povečuje za slabih 70 centov. Vendar se bojim, da bomo na koncu leta ugotavljali v novem elaboratu, da nismo naredili ravno usluge prebivalcem, ker bo takrat treba še bolj povišati. Na dvig cene pitne vode, kot je že pred časom pojasnil direktor grosupeljske komunale Stane Stopar, je vplivalo več dejavnikov. Prvi manjši vpliv je bil poračun cen iz preteklih let, ki smo ga dolžni narediti v skladu z metodologijo. In ga moramo narediti in takrat, ko je na neki storitvi, bom rekel, ustvarjen dobiček, v naslednjo leto v plus uporabnikom, če je izguba v minus uporabnikom. Ne. Drugi vpliv na dvig cene je izgradnja vodovoda na Leskovški planoti. Mi smo ta vodovod prevzeli v upravljanje in z prevzemom v upravljanje se nam je povečala najemnina, ki jo plačujemo občini Ivančna Gorica in seveda to najemnino moramo posledično zaračunati uporabnikom. Eden od ključnih dejavnikov za dvig cene pa je dejstvo, da občina Žužemberk zaradi lastnega vodovoda ne bo več kupovala vode iz sistema Globočec v Ivanški občini. To pomeni, da bo manj prodane vode in da bo več stroški obratovanja pa bodo isti in bo pravzaprav in je se to vplivalo tudi na višjo ceno v občini Ivančna Gorica. Kot je po sprejemu podražitev dejal Strnad, je cena komunalnih storitev primerljiva s cenami v sosednjih občinah ali celo nižja. In glede na to, da imamo zelo razvejeno področje, 137 naselij, ki jih je treba oskrbovati z vodo, da so stroški visoki, lahko ocenimo, da je cena, kot sem rekel, sprejemljiva. Nove cene so začele veljati s 1. februarjem.